Z mano sta selektor Matjaž Kek in pa igralec Benjamin Šeško pred jutrišnjo tekmo Avstrija-Slovenija. Najprej bom dal besedo kar Benjaminu. Benjamin, pričakovanje pred jutrišnjo tekmo? Ja, mislim, da se vsi zavedamo, da jutri bo zelo težka tekma. Avstrija je le ekipa, ki ima kvalitete od golmana do napadalca. Celotna ekipa je vrhunsko usklajena. In ja, zavedamo se, kaj nas jutri čaka, je pa seveda od nas odvisno se, kako bomo na tako stvar reagirali in na koncu koncev pokazali. Ne? Hvala, gremo kar na vaše vprašanje za Benjamina. Dobre, ček, živa. Bil si kar razočaran po tekmi proti Norveški, kako si vse skupaj zdaj predelal, kako naprej, kako se dvigati po tistem, kar je pravzaprav bilo v Ljubljani pred dvema dnevoma? Ja, seveda. Poraz nikoli se ne občuti dobro. Igramo nogomet zato in mislim, da vsi zato, da se tekme zmagajo, ampak seveda so vzponi in padci in v tem trenutku smo pač izgubili tekmo, ampak ja, treba se fokusirati naprej na jutrišnjo tekmo. Tista stvar je pozabljena, popoln fokus na jutrišnjo tekmo, ker vem, da ekipa zmore, vem, da lahko pokažemo spet Slovenijo, katero smo kazali pred tako rečeno kratkim časom. Tako da v bistvu me na koncu spet ni toliko pretreslo vse skupaj. Selektor je govoril veliko o tem, da je manjkalo tisto nekaj malega več, kar je ta reprezentanca bila pripravljena dajati na glavo in do konca. Ste uspeli to najdeti, ste se pogovorili, bomo videli tako Slovenijo, kot si rekel, tukaj v Ljubljani? Ja, mislim definitivno, to so te dečki, ki so manjkali v tekmi. Sicer v prvem polčasu to jaz gledal, tako kot je bilo, potem nam je malo padlo, ampak ja, definitivno jutri bomo videli, kako se skupaj stoji. Mislim, da ekipa ve, kaj se je zgodilo, ve, kako funkcioniramo, da dobro izgledamo in mislim, da jutri v tem ne bi smel biti problem. Še eno vprašanje, verjetno si spremljal včeraj z dvema fantastičnima zadetkoma je Cristiano Ronaldo se je izenačil s tabo na vrhu lestvice strelcev Lige narodov. Razmišljaš ti o tem, da bo igral zdaj v Splitu, ti imaš jutri še eno tekmo, selektor dovolj razmišljanja o teh individualnih dosežkih? Ne, ker bolj ne kot ja, zato ker prvo je ekipa, seveda, preko vsega. Noben posameznik ne more tekmo sam zmagati, tako da to je neka stvar, ki me ne tako zanima. Meni samo pomeni, da se tekma proba le zmagati, pokazati maksimum od prve do zadnje minute in če se pa zgodi seveda, da zabijem gol, je pa najlepše. Hvala. Kakšno naslednje vprašanje za Benjamina? Dober večer. Avstrijci so bili na današnji novinarski konferenci zelo optimistični. Pravijo, da pač za njih šteje samo zmaga. Kakšne tekmece pa vi jutri pričakujete? Ja, definitivno težkega nasprotnika, kvalitetnega, ki seveda, kot ste rekli, da se vse bori za nekaj več in bo težka tekma kakor za nas, kakor za njih, ker vsi imamo nek cilj, neko željo. Seveda bo težka tekma, ampak tudi za njih ne bo lahko. Še kakšno vprašanje? Malce zašalo, malce zares. Vaš soigralec Musla je bil zelo razpoložen na vaši tekmi, pa se po tekmi kaj pobaral, da bi naredili mu uslugo z današnjim zjutrišnjim dobrim rezultatom, da bi Norvežani prišli na prvo mesto. Ja, mislim, o tem se nismo glih pogovarjala. Par besed sva izrekla, ampak nič konkretnega v tej stvari z nogometom. Tako da to je to. Hvala lepa, Benjamin. Zdaj pa nadaljujemo. Okay, one more question for and he will answer in English or in Slovene. So. Okay, darf ich auf Deutsch stellen die Frage oder auf Englisch? English. Okay. Benjamin, you played for 4 years here in Austria. How special is this game for you tomorrow, and what proper strengths do you rate to this Austrian team? I mean, yeah, definitely the place that I was is gonna be
it's gonna be interesting to be back again. To of course also see the fans, the atmosphere and everything is it's great in general, and yeah, I hope I'm gonna enjoy the game as much as possible tomorrow. Hvala lepa. Zdaj pa selektor, še vaše pričakanje. Dobro večer, pozdravljeni. Po eni strani dobro, da je že po kratkem času nova tekma, nov izziv. Jasno je, da nas in rezultat in v nekaterih momentih tudi prezentacija v Stožicah ni naredila srečne, ampak tako pa če v nogometu zgodijo se tudi takšni dnevi. Važno je, da ostaneš po tej prezentaciji, ko smo jo mi pokazali v Stožicah, dovolj samokritičen in objektiven, ko ocenjuješ svojo tekmo. Tako posameznik kot ekipa. Mene zanima, kot veste, samo ekipa in dejstvo je, da jutri igramo na razprodanem Ernst Happel stadionu proti zame vsaj favoritu te skupine in na koncu koncev lahko samo ogromno dobimo. Jaz upam, da in prepričan sem, da bomo naredili vse, da bomo izgledali boljše in da bomo dosegli pozitiven rezultat. Hvala. Hvala lepa. Vprašanje za selektorja? Dobro večer, selektor. Zdaj, po tem, kar bili ste spanti po tem porazu, po vaših besedah, tudi je reakcija do zdajšnja taka, kot ste jo pričakovali, tako kot ste si želeli? No, vsej, šlo je za regeneracijo naslednji dan. Noč ni bila ravno, spanec ni bil ravno miren. Danes smo trenirali dopoldan, videli, kdo ima še kakšne težave, tukaj s problemi Ratnik in pa Stojanovič, ampak na koncu koncev je kader 25 igralcev in jaz vem, da bo zdravniška služba naredila vse, ampak zopet na drugi strani se zavedamo kvalitete in posamezne in kot ekipe avstrijske reprezentance, tako da najboljše je seveda, če takoj po takšnem slavnem dnevu, ki se je zgodil po 2 letih in pol, ljubi Bog, tudi mi smo samo ljudje, ki znamo tudi slabše odreagirati na nekatere stvari, tako da jaz, pri meni osebno se kaj dosti ne spreminja. Jaz verjamem v te fante, na koncu koncev so moja izbira, verjamem v svoje sodelavce, tudi oni so moja izbira bili in bodo, tako da je pa potrebno narediti dosti več, če hočeš, da boš prišel do pozitivnega rezultata, sploh v takšni njihovi tekmi, v njihovi euforiji in pa na razprodanem Ernst Happel stadionu. Zdaj 4 mesece se ne boste videli kot reprezentanca po tej tekmi, oziroma ja, mislim, v tej zasedbi verjetno ne, verjetno boste izbrali kakšne druge igralce tiste iz slovenske lige ali ne, to je dobro. Druga tema, ampak s temi fanti se večinoma ne boste videli 4 mesece. Je to nekakšen dodaten razlog za pokazati dobro predstavo za poslovice od tega leta pa od pred to dolgo pauzo, ali jih bolj motivirate s tem ali jih bolj motivirate z rezultatskim vidikom tekmovanja v tej ligi narodov, kaj je pa še mogoče v njej doseči? Gre za to, da vsaka tekma nosi svojo pomembnost, svojo važnost. To je zadnji krog v Ligi narodov, mi smo za zdaj ostali v tej ligi, kar je tudi nek osnovni cilj bil in vse to skupaj. Mogoče celo dobro, da se nekaj časa ne bomo videli, kajti zelo dosti smo bili skupaj za reprezentančne termine v tem letu, dosti je bilo teh tekem, evropsko prvenstvo, polno emocij, polno energije in lahko se zgodi to, kar se je nam zgodilo, da smo se malo spraznili. Ampak vse pravim, ekipa je sestavljena tako, kot je, poskušali bomo izkoristiti svojo kvaliteto in parirati tej euforiji avstrijske reprezentance. Prosim. Hvala. Še kakšno vprašanje? Herzlich hallo, Hasmaran von der APA. Darf ich auf Deutsch fragen, oder? Sehr gut, vielen Dank. Sie haben es vorhin angesprochen, Ihre Mannschaft hat eigentlich relativ viel zu gewinnen morgen noch. Die Österreicher haben vielleicht eigentlich mehr zu verlieren. Wie schätzen Sie die Situation in dieser Gruppe ein vor diesem letzten Spieltag? Ich antworte auf Slowenisch wegen unserer Journalisten. Pravzaprav ste že kar odgovorili na svoje vprašanje. Dejansko tako domači reprezentanci kot nam nosi ta tekma pogled proti gor. Avstrijska reprezentanca njim se več ne more zgoditi, da gledajo proti dol, nam se še lahko to zgodi.
Tekma kot tekma, vedno sosedski obračuni so nosili nekaj več emocij, nekaj več dinamike in takšno tekmo pričakujem tudi jutri. Wie schätzen Sie die österreichische Mannschaft ein im Vergleich zur norwegischen zum Beispiel von der Qualität her? Bilo bi od mene zelo nekorektno, da bi zdaj primerjal nasprotnike v naši skupini, tega ne delam nikoli, ampak vsi dobro veste, kaj mislimo o avstrijskem klubskem nogometu in o avstrijski reprezentanci že leta in leta nazaj. Eine letzte Frage noch. Ich weiß, Fußball ist ein Mannschaftssport, aber von den 22 Spielern, die morgen am Feld stehen werden, wer denken Sie, hat die individuell die größten Qualitäten? Še eno vprašanje, na katero vam ne morem odgovoriti, ker ni to moj stil odgovorov. Izpostaviš enega, na nek način podcenjuješ drugega. Avstrijska reprezentanca je polna top imen evropskega nogometa, ampak mislim, da je njena največja moč ravno kot ekipa, kot moštvo, s top selektorjem, ki je pravzaprav začrtal neko pot modernega nogometa v celi Evropi in tako se prezentira tudi Avstrija. Ampak tudi oni lahko imajo slabe momente, tako da jaz upam, da bomo mi izkoristili svojo kvaliteto in odigrali dobro tekmo. Hvala, še kakšno vprašanje za selektorja? Pomenili težave Ratnika pa Stojanoviča, kako je z Iličićem? Samo Ratnik in Stojanovič danes nista naredila treninga. In druge vse ok. Rok, še ti? Še vprašanje? Pozabo. Gospod selektor, jutri matematično igra zgolj zmaga, zaradi tega pričakovati podobno igro, kot smo bili vajeni že na Euru, pa potem čakati svojo priložnost, ali boste morda dali malce več na to napadalno moč, odprto igro? Isto kot vašemu avstrijskemu kolegu. To so stvari, seveda, ki so za slačilnico, ampak po eni strani iti v neko dirjanje sem in tja za avstrijsko reprezentanco, ne vem, če je ravno modro. So pa seveda nekatere reprezentance tudi proti njim pokazale neko pot, kako se da igrati tudi proti njim. Je še kakšno vprašanje? Eine Frage noch zu Stojanovic. Welches Problem hat er und ist es eine Möglichkeit, dass er morgen spielt? Pravim, da je danes samo del treninga naredil. Nekaj je to sigurno tudi utrujenost od zadnje tekme, ampak jutri dopoldne bomo na fitness testu videli, kako izgleda z njim. Imamo pa menjavo na koncu koncev tudi na tem njegovem mestu.